Živijo v novem vlogu. Danes je iste vrste bolj beden dan, ki ga ne maram, ampak ga je treba opraviti. To, da smo šli v trgovino, ker smo porabili 100 let, ker nisem imeli vsega v Aldiju, pa smo mogli še v Carrefour. Poleg tega je pa kar burno vremensko dogajanje tukaj. Sicer je boljš, kot je bilo napovedan, vsaj zaenkrat, ampak je od sonca, dežja in toče. Prej sva pokrivala solar z peno, pa je pa glih nehala toča, hvala Bogu, ampak zdaj pa je spet sonce, tako da res sploh ne veva, kaj pričakovati. Ja, tako da morava tudi danes najti nek prostor, kjer ne bo kakšnih nevarnosti poplav, zaradi tega, ker naj bilo res kar ful obilno deževje. Rada bi bila tudi nekje, da ne bo glih čist direkt pod drevesi, da se nam kaj ne podre na kemper. Tako da bomo videli, če bomo uspeli tako idealen prostor najti, čim tako varen, se bomo pa probali čim bolj navarno odmakniti. Mislim, da so tudi Francozi izdali oranžno opozorilo za vremensko dogajanje na tem območju. Gremo pa drugače danes proti Chamonixu spet še vedno in danes bomo tudi v Chamonixu že prespali. Čisto točno pa še ne veva, kje morava najti primeren prostor. Smo našli plat, za katerega mislimo, da bo v redu. Tlej so sicer neka drevesa, ampak dost nizka, pa tudi dost stran od nas. Neka rečica je zraven, ampak smo precej višji od nje, pa tudi neke nevarnosti plazov tukaj ni, glede na to, da smo na asfaltu in na ravnem, tako da upava, da bo v redu. Ampak ja, ni pa plac glih neki lep, res je ogromen kemperjev tukaj v Chamonixu in smo komaj najdeli takle plac. Na koncu smo včerajšnjo noč preživeli čist mirno, sploh ni bilo nekih hudih neurij, hvala Bogu. Bile sta ene dve nevihti, ampak tiste šlo hitro mimo, vmes malo je porusilo, pa deževalo, zagrmele nekajkrat, to je bilo pa to. Bomo pa danes šli, oziroma gremo zdaj v okolico Chamonixa, ker danes dobiva obiske. V bistvu iz Slovenije spet pride moj oče, ki bo v naslednjih dneh z nama tle okrog hodil, bomo šli malo v hribe, tako kot je lani prišel v Gruzijo, samo da tokrat ne pride z letalom, ampak s svojim avtom, tako da sva ga mislila počakati na enih dosti lepih placih, izgledajo zraven tunela, ki gre pod Mont Blancom in potem v Italijo, tako da bi direktno prišel do naju v bistvu, ampak sva zdaj videla na cesti, da je ful gužva proti tunelu. Piše nama na GPS-u, da bi za 7 km rabila več kot 1 uro. Tako da sva se premislila, ker bi bilo čisto brez veze tja gor rint, ker tudi če bomo šli kam z avtom, bi pol počasa rabili, kamorkoli bi šli. Tako da sva zdaj najdla en drug plac severno od Chamonixja. Upajmo, da bo v redu, pa da tam ne bo prevelike gužve. No, včeraj sva potem dobila obiske zvečer, sicer malo kasneje, kakor je bilo rečeno, zato ker je vožnja dlje trajala. No, danes nismo šli hoditi, zato ker je bolj slabo vreme, tako da bomo šli popoldne sam na en kratek hike verjetno, pa jutri, ker je lepo vreme napovedano, na malo daljši, oziroma kar dolg. Upamo, da bo lepo. Bomo pa zdaj tlele pred kemperjem na enem žaru, ki sva ga z Rokom naročila, pa ga oče zdaj pripeljal. Ga bomo preizkusili in spekli burger.
danes je bilo ful lepo vreme, tako da smo šli na prvi resen pohod. Naredili smo dobrih 600 višinske, mislili smo jih sicer še malo več, ampak žal nismo mogli naprej zaradi narodnega parka, kamor pes ne sme. Ampak ja, vseeno 600 višinske in dobrih 13 km. Mislili smo drugače iti na večdnevni pohod tukaj še višji gor, v bistvu po Slemenu pa mimo enih jezer, ampak je na vrhu ta narodni park, tako da nam je plan padel v vodo, čeprav je to najbolj znan pohod tukaj in definitivno najlepši, ampak ja, žal. Ampak smo vseeno danes potem lahko hodili pod narodnim parkom, ker po pobočju baje se sme, tako da smo šli gondolo gor, pa po pobočju malo gor, do skoraj druge gondole, pa po isti poti nazaj. Ja, bilo je prav super, ves čas smo gledali Mont Blanc in tele hribe, špičaste, Gidi-Bidi pa tako naprej. Tako da razgled je bil fantastičen, vreme je bilo fantastično, tako da top. Že komaj čakamo naslednje hajke. Zdaj smo v kemperju končno končali vse opravke okoli fotografij, vlogov in podobnih zadev. Tako da zdaj se počasi pripravljamo na finale in potem na spanje. Drugače pa Rok naredil zelo dobro lazanjo, je že včeraj pripravljal, tako da ko smo prišli z tega super hajka, smo se lepo napapcali, malo še posedeli ob mizici od zunaj na sončku in je bilo prav ful fajn. Tako da zdaj zaključujemo dan in to je to za ta vlog. Ja, pa se vidimo v naslednjem. Dio. Dio.